Puchy, puchy, cza! Zdjęcie za kobali, za mlech. Razstava Nebo nad Ljubljano vključuje dvojne poglede na prostor. Pogled z vrha, pogosto z letala in detalj iz istega prostora. Oba pogleda tvorita eno celoto, med seboj komunicirata in dajeta svojevrsten občutek o prostoru. Ostrina in neostrina povezuje oba posnetka, ki si jih lahko ogledate v Cankarjevem domu v Ljubljani.